Spoštovane občanke, spoštovani občani občine Destrnik, drage dame, dragi gospodje, cenjene gledalke in gledalci. Prav lepo vas pozdravljam tukajle iz Volkmerjevega doma na Destrniku, kjer bomo danes skušali s tole novinarsko konferenco nekako obeležiti 22. občinski praznik občine Destrnik. Seveda je zadeva takšna zaradi epidemije, ki jo je povzročil koronavirus in smo želeli, da vseeno obeležimo ta dogodek in ga bomo seveda tako izpeljali, tako da vabljeni v našo družbo. Za mano so sogovorniki, ki bodo izpeljali tole konferenco in predlagam, da jim prisluhnemo. Seveda takoj na začetku govorniškemu pultu lepo in vljudno vabim župana občine Destrnik, gospoda Franca Pukšiča. Drage občanke, drage občani, še nikoli nisem na takšen način pozdravljal ob občinskem prazniku kot letos. Pa tako, kot je že bilo rečeno, koronavirus je naredil svoje. Takoj na začetku tega koronavirusa smo se seveda župani občinske uprave civilne zaščite znašli prav pred čisto frontalnim bojem z koronavirusom. In lahko rečem, hvala Bogu, tudi v naši občini nam je uspelo. Uradno smo imeli samo enega obolelega. Danes ob 22. občinskem prazniku in 26. letih lokalne samouprave bi spregovorili v tej dvorani na simpozijo. Ta simpozij bi ovekovečil 500 let cerkvene, kulturne in politične zgodovine Destrnika, vezanih z cerkveno, z cerkvijo kot institucijo. Potem bi spregovorili o cerkvi kot samostojni fari ter njenem cerkvenem upravnem delu. Nadalje bi se dotaknili razvoja kulture na Destrniku, za ilustracijo recimo Leopold Volkmer, spomnite se tega simpozija. Seveda na grbi imamo še simpozij o Matiju Murku. Če se spomnite, je bil Leopold Volkmer tisti prvi, ki je napisal slovensko posvetno pesem Hvalnico Ode. No in kasneje, oziroma nekoliko v nadaljevanju tega simpozija bi spregovorili tudi o razvoju lokalne samouprave ter politična organiziranost novejše zgodovine Destrnika. Zaključevali bi z prispevkom Destrnika svetega Urbana v slovensko narodnem in kulturni zakladnici in seveda o duhovnikih, ki so delali in živeli na Destrniku med prvo in drugo svetovno vojno. Vse to, drage občanke in občani, bomo naredili, ko bodo seveda za to vzpostavljeni pogoji. Pa vendar, da se dotaknem aktualnih zadev, ki so potekale v tem letu. Dejstvo je, da smo se lansko leto obadali izredno veliko z finančno konsolidacijo občine. Bili smo pravzaprav na pragu ali preživeti ali ne. Uspelo nam je, občino smo konsolidirali po vseh teh zapletih, ki so bili, nekaj malega še je potrebno postoriti v letošnjem letu, proračuno imamo zagotovljeno in od tu naprej seveda se bomo ukvarjali še samo z novimi projekti. Jasno, da se od vsega začetka ukvarjamo tudi z novimi projekti. Nujno je bilo potrebno prodati nekaj občinskega premoženja. To bomo tudi v letošnjem letu nadaljevali in da vas ohrabrim, drage občanke, drage občani, upam, da bomo naslednje leto v takšni čas že odpirali nove prostore občine na stari lokaciji Vintarovci 30, tam, kjer smo tudi začeli. Bodite zdravi in srečno.
Hvala lepa gospodu županu za te uvodne besede. Seveda pa takoj za njim k temu govorniškemu pultu povabim podžupana občine Destrnik, gospoda Roberta Simoniča, ki bo kaj več povedal o načrtih za prihodnje, predvsem za leto 2021. Gospod Simonič. Spoštovane občanke in občani, lep pozdrav še v mojem imenu in v imenu občinskega sveta občine Destrnik. Kot je bilo rečeno, skratka, dejal bom nekaj o nadaljni perspektivi oziroma razvoju naše občine v letu 2021-2022. Predpogoj za nadaljni razvoj občine je seveda sprejetje proračuna v koncu tega leta, katerega bomo sprejemali za naslednji dve leti, se pravi za leto 2021 in 2022. Med prvi neki investiciji seveda se bomo lotili javne razsvetljave, ki je neka desetletna problematika naše občine. Predračun investicij, ki je bil narejen, je okoli 300 tisoč evrov, kar pomeni 100 novih luči za kandelabri, ter ostala aktualna razsvetljava, katero moramo zamenjati z novo tehniko, kar pomeni zmanjšati tekoče stroške po evropski direktivi, se pravi upraviti LED sistem. Druga od zadev oziroma razvoja občine oziroma investicij je pokopališče, naše pokopališče. Že nekaj časa nimamo na pokopališču, se pravi, prostih grobnih mest in smo ena izmed redkih občin, ki tudi nimamo žarnega zidu in žarnih grobov. Med drugim imamo tudi plan rekonstrukcije vežice oziroma povečati pokrit prostor, poslovilni prostor, ki je v tem trenutku mala problematika, saj ljudje v slabem vremenu stojijo na dežju oziroma snegu. In kot tretja zadeva, kar se tiče pokopališča, je seveda vzhodni del ograje. Tu bo namreč je potrebno oziroma bo potrebno narediti nekaj več, saj nam se zid podira v tisti vzhodnem delu podira, oziroma vzhodni del, kar pomeni, se pravi, proti vasi Ločki vrh. Kot tretjo imamo kolesarke, skratka, kar nam je ratalo z ministrstvom za infrastrukturo, narediti dogovor na cesti R1, kolesarka Trata Lenart Ptuj, to je nekaj cirke v vrednosti nekih 2 milijona, to se dela dokumentacija oziroma na tem projektu delamo. In ta druga, še drugi del kolesarke je pa na cesti R3 Janeževski Selce od Janeževskega križišča do režijskega obrata na Drstelji. Tudi tu potekajo vsi nadaljni dogovori oziroma delamo na projektu. Seveda, da še to ni vse, imamo tudi še marsikaj drugo, kot na primer optično omrežje, ki ga seveda že delamo in ga želimo dokončati po celi občini do konca našega mandata leta 2022. Hvala lepa. Gospod župan, lepa hvala tudi vam. V naslednjih minutah pa bomo kaj več izvedeli o aktualnih investicijah v občini Destrnik. In seveda k besedi vljudno vabim višjo svetovalko gospod Vlasto Tetičkovič Toplak, ki opravlja naloge po pooblastilu župana. Gospod Tetičkovič. Pozdravljeni, lep pozdrav tudi v mojem imenu in v imenu celotne občinske uprave občine Destrnik. Tako kot je povedal podžupan, je velik projekt izgradnje optičnega omrežja v naši občini. Meseca marca smo začeli z izvedbo v naselju Drstelja. Dela so bila prekinjena zaradi epidemije. Čakamo trenutek, ko bo spet možno z izvajanjem. Letošnjem letu je želja, da se to izvede v naselju Drstelja, Placar, Janežovci. Hkrati pa smo se dogovorili z podjetjem T2,
izdelan je že IZP, IDP za območje izgradnje optičnega omrežja v tako imenovani Pesniški dolini. To se pravi v vseh, kjer še to ni pokrito, Zgornji Velovlek, Levanjci, Desenci, Svetinci, Dolič, Gomilci in Janeževski vrh. Ravno epidemija je dokazala, da je ta del infrastrukture zelo pomemben, ker veliko občanov dela od doma, šolarji imajo pouk nadaljavo in je prišlo do izraza, kako pomemben je prenos podatkov in stik z zunanjim svetom. V tem času je tudi objavljeno javno naročilo za zbiranje ponudb za črpanje po 23. členu obnova in rekonstrukcija cest v občini Destrnik. Izbrali smo 5 najpomembnejših odsekov v 5 vaseh, Gomilci, Ločki vrh, Strmec pri Destrniku, Placar in Drstelja. Z deli bomo začeli takoj, ko bo izbran ponudnik in z njim podpisana pogodba. Hkrati bomo seveda izvajali tudi gramoziranje tistih javnih poti, ki so tega najbolj potrebne. Trenutno pa poteka na terenu izvedba z izvajalcem, ki je 4.5. že pričel z deli, to se pravi z projektom čiščenja jarkov v letu 2020. Vemo, da na tem področju je bilo več let oziroma celo na terenu, vaščani govorijo, več 10 let se ni izvajalo čiščenje. Na tem mestu se tudi zahvaljujemo vaščanom in predvsem predsedniku vaških odborov, da pristopijo z svojo pomočjo, z mehanizacijo ali pa z fizično pomočjo. Trenutno so dela končana v 2 vaseh, to se pravi Svetnici in Desenci in vse poteka po planu. Predvidevamo, da bi se naj končalo v roku 2 mesecev, celotna trasa pa je dolga nekoliko več kot 13 km. Z čiščenjem smo pričeli tudi na območju Terme Gaja, kjer imamo gradbeno dovoljenje, ker venomer iščemo potencijalne investitore, ki si želijo tudi ogledati lokacijo. Smo se odločili, da bomo območje v termah počistili, uredili. Smo že pri koncu z zastavljenimi deli, to se pravi z urejevanjem brežine, dostopa, da vsaj imamo tistim, ki si želijo ogledati območje, tudi kaj pokazati. V minulem letu je bilo nekaj vroče krvi glede objekta nadstrešnica in tako imeno kegljišče, v katerega so naši starejši občani vložili veliko truda. V mesecu aprilu smo dobili odločbo za uzurpacijo in bomo pristopili k ustreznem gradbenem dovoljenju, ker objekt ni bil izveden po tem projektu. To je vse. Hvala. Hvala lepa, gospe Vlasti Tetičkovič Toplak. Torej, pred dobrima 2 mesecema je Slovenijo prizadela epidemija koronavirusa in seveda tudi Destrnik ni bil izjema. Tudi tukaj je bilo potrebno poseči po varnostnih ukrepih, za kar je dobro poskrbela civilna zaščita občine Destrnik in z nami je poveljnik štaba, gospod Marjan Irgl, ki ga na tem mestu vabim k besedi. Hvala lepa, lep pozdrav, spoštovani občani, občanka in vsi prisotni. Dovolite mi, da vas pozdravim v imenu štaba civilne zaščite, kakor tudi v svojem imenu. Kot veste, danes mineva 62. dan od razglasitve koronavirusa. Vsaki dan od prvega dne naprej smo dobljavali sporočila in naloge od strani regijskega štaba civilne zaščite za upravljanje določenih nalog in obveznosti. To je bila nabava zaščitne opreme, prevzemi zaščitne opreme, razkoževanje javnih objektov in podobno. Vse to je trebalo tudi vsaki dan sproti sporočati na regijski štab civilne zaščite na izpostavo Ptuj. To je vestno in zelo dobro upravljala naša članica občinske uprave Metka Kajzer, ki se ji tudi iz tega mesta iskreno zahvaljuje. Imam še tudi eno prijetno dolžnost, to mi je pa nekje naložil gospod Murko, to je vodja štaba civilne zaščite Podravske regije iz postave Ptuj, da vse občane občine Destrnik, da jim vsem čestitam občinske praznike, občini Destrnik seveda njegovemu vodstvu in štabu civilne zaščite pa se iskreno zahvaljujem za odlično opravljeno delo. Jaz bi se pridružil tudi tem čestitkam. Dragi občani, kot vete, zadnje dni v mesecu maju se izteče
recimo je preklic epidemije virusa, ampak to še pa ni konec ukrepov. Zato bi vam polago na srce, držite se do ukrepov, da bomo zdravi in neokuženi preživeli poletje, dopustniške dni, pa tudi počitnice in da bomo se zdravi in čili vrnili v jesenske dni. Hvala lepa. Zahvala tudi gospodu Irglu. Za turistični razvoj občine Destrnik pa seveda skrbi turistično društvo. Z nami je predsednik turističnega društva Destrnik, gospod Ivan Hauptmann. Kaj več o projektu LAN bomo izvedeli v naslednjih minutah in pa o pripravi dokumentacije za postavitev nadstrešnice za prešo in postavitev lenišnice. Gospod Hauptmann. Lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu. Turistično društvo Destrnik že od vsega začetka delovanja prikazuje delo in opravila povezana z proizvodnjo in predelavo lana. Tako smo v lanskem letu sprejeli sklep, da bomo izdali knjigo in knjiga bo letos nekje v mesecu oktobru zagledala luč sveta. Zraven bo tudi pobarvanka za najmlajše. S tem bomo rešili delo in opravila v lanu iz pozabe. Obiskali smo kar nekaj starejših občanov, ki so nam povedali izkušnje za to in počasi to spravljamo v knjigo. V tem našem projektu še nam manjka sušilnica za lan oziroma, kot rečemo mi, lanišnica. Nekako smo našli za občino skupni jezik, kar me tudi veseli, da bi to nekje v naslednjem letu bilo realizirano. Zraven lanišnice bo stala tudi stiskalnica za starinska stiskalnica za grozdje oziroma po naše preša in vesel sem, da vam lahko to že tudi pokažem, kako bi naj to izgledalo. Narejena je tehnična dokumentacija. Tako da na prostoru, kjer bo to, bo ta dva objekta stala, je praktično samo nekaj korakov stran od viničarije, ki je že nekaj let obnovljena, zraven katera je tudi posajena najstarejša potomka, najstarejše trte. In veseli bomo iz strani turističnega društva Destrnik, da boste lahko prišli v Destrnik in si vse te tri znamenitosti našega kraja tudi ogledali. Vsem občankam in občanam pa želim prijetno praznovanje občinskega praznika. Hvala lepa predsedniku turističnega društva na Destrniku, gospodu Hauptmannu. Torej, drage občanke, spoštovani občani, te dni praznuje občina Destrnik in verjamem, da z njo tudi vi in da ste ponosni, da ste del te občine in da živite v tem prelepem kraju. Na kar pa verjamem, da je zelo ponosen tudi častni občan, gospod Branko Zelenko, ki ga seveda kot zadnjega vabim k pogovoru oziroma k besedi in bo seveda kaj več povedal o tem, kaj tudi njemu predstavlja in pomeni biti častni član občine. Gospod Zelenko. Gospod župan, hvala lepa za povabilo. Tudi lep pozdrav županu, občinskemu svetu in seveda občinski upravi strani, moje strani in strani občanov. Hvala za vaše vprašanje. Moram reči, da sem na to ponosen. To je velika čast, da te izberejo. Očitno je bil razlog za to. Tako da upam tudi, da sem to zaslužil skozi vsa leta, ko sem delal v občinski upravi in na vseh teh področjih, ko smo delali. Tako da moram reči, da sem bil tudi zelo presenečen takrat. Ampak hvala lepa še vsem, ker so se to odločili takrat. Jaz bi zdaj rekel takole, čuli smo, da občina ima plane, dela, vidi se tudi, da so aktivni. Občani pač občino vidimo malo drugače z druge strani in predvsem tisto, kar je okoli nas. In to je ponavadi infrastruktura. V 25-ih, 26-ih letih, kar ta občina obstaja, v začetku seveda v skupni občini, se je ogromno, ogromno postorilo. Tisti, kjer ste starejši oziroma smo starejši, jaz se zdaj zamštejem, je sigurno
da poznamo, kako je občina takrat bila. Ogromno se je naredilo na infrastrukturi, moramo biti pošteni in to priznati. To je pozitivna stvar lokalne samouprave. Je pa res, da so 25 leta tudi že dolgo in infrastruktura počasi propada in je treba obnavljati. V proračunu je videti, da občina vseeno namenja neka sredstva, koliko je pač možno, da se ta infrastruktura obnavlja. Vidite, ceste, kilometre in kilometre cest smo naredili razsvetljavo, to občani vse vidimo in seveda vedno pričakujemo, da bo nekaj novega. Po drugi strani pa moramo tudi razumeti, da denar je, koliko ga je. S tem je treba pa dobro gospodariti in veliko narediti. Vemo, da smo naredili kar precej kanalizacije v teh letih, veliko še manjka, občani to pričakujemo. Ne bi želeli delati vsi lokalnih čistilnih naprav in upamo, da nam to uspelo. Vemo tudi, da to veliko stane. Nekoč smo imeli neko oceno, se spomni, koliko 30 milijonov za celo občino in seveda bo treba tu še marsikaj investirati. Moramo se pa zavedati, da tudi sredstva iz Evrope več ne prihajajo v ta namen, tako da bo treba občina potem poskrbeti seveda tudi za ta sredstva. Pokopališče smo čuli, tu tudi vidimo občani, seveda pričakujem, da se marsikaj na tem naredi. Mlajši pričakujejo, se pravi, informacijsko avtocesto. Nekoč smo bila prva občina, ki smo imeli ampak internet, ena izmed prvih v Sloveniji, vsaka hiša, danes je seveda čas drugačen, čas gre naprej in vsi pričakujejo optiko. In čuli smo, da se na tem tudi dela, tako da verjamemo, da tudi bo, smo optimisti. Zdaj, to največ vidimo občani. Seveda moramo pa vedeti, jaz sem dolgo delal na občini in vem, da v ozadju še se marsikaj na občini dela in je seveda občina tudi dolžna poskrbeti za gospodarstvo v občini in to se pripravlja v ozadju ne skrito našim očem več ali manj, ampak kot vidimo, projekti se nadaljujejo. Žal, projekt Terme Janeževca je bil zelo, zelo obetajoči projekt, pa se ni realiziral, ampak jaz verjamem in optimist sem, da se bo realiziral v bodoče v kakršnikoli obliki. Seveda je treba tudi poskrbeti, vedno smo starejši, vedno imamo več starejših občanov, bo treba verjetno narediti nekaj za dom občanom, vem, da se na tem že dela in upamo, da bo to tudi uspelo. V Desterniku v centru imamo eno stavbo, ki jo vsi poznate, ki je danes last občine, verjamem, da bo župan pa občinski svet delal na tem, da najdemo investitorja, namreč vedeti moramo, da denarja za te zadeve občina nima, ampak mora pa poskrbeti, da pridobi investitorje, poskuša in predvsem posledica so pa delovna mesta. Mi moramo ljudi spraviti v občino Desternik, da bomo lahko vsi od tega živeli. Edino gospodarstvo malo močnejše so kmetije pri nas. Vse ostalo je praktično, da ne rečem, ni na nuli, zdaj je veliko podjetnikov, ampak nimamo podjetne cone, ki bi se ti razvijali. No, to sem samo malo stvari navrgal, v kateri smeri bo verjetno občina delala. Jaz verjamem, da bo v tej smeri tudi šlo. Ne bo danes pa jutri vse, ampak z leti pa verjetno bo. No, jaz bi še nazadno čestital vsem občanom tudi, pa seveda občinske uprave, da bodo to izpolnili in da bodo imeli srečno roko v naslednjih letih in mogoče še mandatih. Hvala lepa. Hvala lepa tudi vam, gospod Zelenko. Tako, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, to je bilo današnje javljanje, tako imenovana novinarska konferenca ob 22. občinskem prazniku občine Desternik. Jaz se na tem mestu iskreno zahvaljujem vsem sogovornikom, ki so danes spregovorili. Vam pa seveda zaželim en prijeten dan, prijetno soboto še naprej in pa upamo, da bodo ti časi hitro za nami in da se drugo leto, ko bomo torej obeleževali 23. obletnico oziroma 23. občinski praznik, vidimo v kakšni drugačni sliki. Sicer pa v nadaljevanju bomo vsi tisti, ki smo tukaj, položili tudi slavnostni venec, tako da kaj več o tem boste pa izvedeli na drugih socialnih omrežjih in seveda medijskih kanalih. Prijeten dan in srečno!